je šel v ekstremizem, ne? Je šel pobijati lastno ljudstvo in je imel talce, je imel, šel tam, je zajel 120 deklet v enem internatu, pri Liri dol je šel, še 70 km južno od Atet, ne? Je ta italijanska sestra, ne vem, ko se kliče, je bila ravnateljca, takrat je bila ona na dopustu, lih nazaj prišla in je dan prej, noč prej, je koni odgnal 120 deklet. Ona vzela koksinjela, Volkswagena in norela tukaj gor proti Guluju in zasledovala ga. In ga je dohitela. Ti presneto šment, ga je dohitela in rekla, Jože, ti si bil moj katehist, daj mi vse deklete nazaj. Da mi daš vse deklete, ali pa ubi me. In pole je sta se zmenila, je samo 20 jih zadržal, 100 jih je pa bilo rešenih. 100 jih je dal, sestra, junakinja, je prišla, potem je to naredila, to akcijo, je šla v Evropo in je papež, Janez Pavel II. Rekel, sestra, ko pridete v Italijo, povabljena na večerjo pri moji mizi. In tako je bilo. Vatikanu je bila lepo šla, ja, s čemi častmi. Tu je, ni mogla več potem s tistim avtom ga slediti, je šla peš, peš šla za njim, po teh krajih tukaj gor, ne. In je koni, je videl, ja, to je pa res sestra, ja, kaj čem. In sta se zmenila, sto mi dej takoj, drugi 20 pa bomo še govorili. Koni je bil dole 10 km od nas, je rojen od Atet, ne, čist blizu. Drugače pa vam skozi tako delo, a ne Danilo, da je te otroke kradil oziroma je imel in imel te nevidne otroke, ali kako so rekli temu, da jih imel potem za svoje vojake. Ja? Janičarje, ja. Janičarje, ja. In so pobijali potem svoje starše. On jih je toliko prepričal, ja, to, da je to... Ja, da je to sveta vojna in to je... Ne. In so pobijali svoje starše. Svoje starše pobili.